Po sobotni poroki v strunjanski vili Tartini se je Tina Gaber Golob prek družbenih omrežij zahvalila za vse čestitke. In čeprav je prevzela možev priimek, se njena vloga spremljevalke predsednika vlade ne spreminja. Kot pojasnjuje strokovnjakinja, je morala pravila obnašanja in protokola poznati že pred poroko, v tujini pa mora, če želi par delovati usklajeno, zagovarjati uradna stališča Republike Slovenije. Manca Turk. Vile Tartini, kjer najem celotnega posestva stane med 6.000 in 12.000 evri, je zgolj eden od državnih protokolarnih objektov, kjer gostijo zasebne zabave in poročna slavja. Tu so še posestvo Brdo, Vila Bled in grad Strmol. Cena pa je odvisna od sezone in dolžine zakupa. Vilo Bled, kjer je pred 2 letoma slovenski košarkarski zvezdnik Luka Dončić zaročil svojo izbranko Ana Marijo Goltes, je možno najeti za 10 pa do 22.000 evrov. Za poroko v gradu Strmol boste odšteli med 3 in 8 tisočaki. Podatkov za posestvo Brdo pa nam iz Javnega gospodarskega zavoda protokolarne storitve niso sporočili. Je pa prvo sporočilo po poročno obarvanem vikendu v Strunjanu objavila nova žena premierja Roberta Goloba. Toliko lepih sporočil ni mi še uspelo odpisati, je zapisala. In čeprav je Tina Gaber Golob svojemu priimku dodala moževega, se njena vloga spremljevalke predsednika vlade z usodnim da ni spremenila. Nič ne spremeni v kontekstu kulture vedenja z elementi protokola. To je morala znati že takrat, ko še ni bila poročena. Po besedah strokovnjakinje za protokol in kulturo vedenja Bojane Košnik-Čuk sta namreč Golob in njegova partnerka že prej živela v izvenzakonski skupnosti, ki jo pri nas priznavamo. Glejte, za vse partnerke, soproge ali obratno, se točno ve, da morajo biti oboroženi znanjem z kulture vedenja, to se pravi tisto osnovno za vsak dan, in pa seveda z elementi protokola naše države, in če odhajajo kam v tujino, seveda je prav, da se znanijo z vsemi morebitnimi posebnostmi posamezne države. In prav v tujini je ključno, da par, če se seveda drži pravil diplomatskega protokola, deluje usklajeno. Povedano drugače, tudi partnerji in partnerke morajo zagovarjati uradna stališča Republike Slovenije. To, kar je politika aktualnega predsednika vlade. Izbranka premierja je v preteklosti že nasprotovala potezam nekaterih državnih institucij. No, pa smo spet pri notrijah. Zaradi odstrela le-teh je Tina Gaber Golob z drugimi aktivisti Ministrstvu za kmetijstvo predala skoraj 25.000 podpisov proti odlovu. Strokovnjakinja za protokol pojasnjuje, da v stališčih partnerjev lahko pride do odstopanj, a to v tujini ni več državniška drža in usklajeno vedenje. In pozor, Tina Gaber Golob s poroko ni postala prva dama. Funkcija predsednika vlade je šele 3. v državi, torej ne more biti gospa prva dama. Ta naziv je namreč rezerviran za predsednico oziroma predsednika države.